Tako, no, in kot smo obljubili, seveda nas je obiskal Dejan Vunjak, tako da nisem več končno sama v tem studiu, ne, in ga kar lepo pozdravimo. Zdravo, lepo pozdravljam. Evo, lepo zdrav tebi in pa vsem gledalkam in gledalcem. Tako, najprej vse čestitke, bravo, ne, bravo za zmago, seveda. Hvala ti, hvala. Zdaj smo videli, ne, da nisi le odličen glasbenik, ampak da tudi fantastičen plesalec. Kaj zdaj, boš plesal ali boš še naprej nas z glasbo razvajal? To mi je zdaj tako krval nerodno, pisa, ker sem malo nerodno naredila. Glavnem, ne, veš kako je, jaz bom tako rekel. Fantastičen plesalec, kako bi to rekel. Veš kako, če bi videla ti, kako plešajo te plesalci, ki so nas učili, kako plešajo. Dobro, tisto je, ne? Ja. Ampak mi smo pa tako, jaz sem rekel tako, zdaj smo naredili osnovno šolo. Aha, dobro, ne. Zdaj smo naredili osnovno šolo plesa, ampak jaz bom šel definitivno naprej, ker bi rad naredil srednjo. Aha, super, ja. Super, ok, dobro, zanimivo. Kako pa bo šlo to naprej? Kako bo šlo to naprej? Ja, definitivno bom zdaj malo počil, tako da bom mogel malo, da imam malo od plesa, okay. In da se spet malo nazaj posvetim glasbi. Uh-huh. Pol pa verjetno po kakšnem mesecu ali pa dveh bom pa definitivno začel hoditi na tečaje naprej. Super. Tako da je to. Ja, ker je to res odlična rekreacija, tako da glej. No, bom mogoče se še slotim kaj takšnega, no, ne? No. Dobro, zdaj zanima me nekaj, ne? Danes smo se mi z našimi veseljakinji pogovarjali o stresnih dogodkih, ne? Ampak tudi tistih pozitivnih. Okay. Je bil stresni to kakšen dogodki. Stresen dogodek zate, tele zvezde plešajo? Stresen dogodek, kako bi rekel, jaz ga nisem jemil kot stresnega dogodka, kako je moje telo se odzivalo na to, jaz ne vem, ampak mislim, da je bilo zelo fajn in ni bilo nadstresno. No, bilo je naporno, v bistvu res 3 mesece nisem bil doma skoraj nič, ne? Torej zjutraj sem šel ob 8 in sem se vračal pozno zvečer domov, sploh zaradi tega, ker vmes smo imeli 15 časa za premik, sem bil prvo na treningu, potem sem šel na faks, potem po faksu sem šel takoj v studio, potem iz studija sem šel nazaj na trening, potem zvečer sem šel na vaje z bendom in tako naprej, tako da sem zelo skakal iz enega konca na drugega, ampak jaz sem pač deloholik, a ne? Aha, dobro. In zelo nisem umirjen človek, bi temu rekel, zelo ne nazoram biti in zelo rad imam družbo in druženje in mi je to zelo pasal, tako da moram reči, da sem zdaj bolj žalosten, kaj konec, kakor pa... Aha, dobro. Ja, bolj sem žalosten, kaj je zdaj le konec, kakor pa prej, kaj se je ful več dogajal. Torej, te moramo zdaj dodatno zaposliti s polno paro, ne? Ja, zdaj sem rekel, zdaj si bom sicer res vzel, zaradi tega, ker bom rekel, glej, okej. Okay. Grem si, vzamem 3 dni, nekam bom šel, ne vem še kaj. Samo 3 dni? Ja, pol po 3 dneh je že živčen rata, veš? Se jaz že začnem tresti, oj, šit. Tako da 3 dni, pol grem pa jaz naprej delati in pa ustvarjati. Tako da, ja. Priden, zelo priden, ne? Super, zdaj zanima me, če so se tudi med šovom Zvezde plešajo razvila kakšna nova prijateljstva, ste še v stiku s tekmovalci? To nedeljo imamo piknik. To nedeljo imamo piknik, imamo na telefonu imamo eno aplikacijo, na kateri smo vsi gor in se non-stop konstantno pišemo en z drugim, se zafrkavamo, pošiljamo slike, kdo je kdaj koga slikal. Jaz sem zdaj dobil 1000 in eno sliko, ko sem spal na kauču in so me očitno vsi slikali, pa jaz tega nisem vedel, ko sem po nastopu, ker ponavad sem nastopil v soboto, pa sem pol nekje v nedeljo vmes malo oddremil, a ne? Tako da postali smo zelo dobri prijatelji in bom tako rekel, da imam res eno srečo, da smo bili res ena taka fenomenalna ekipa, ker če ne bi bila ekipa tako dobra, bi zelo težko vsi zdržali. Ne? Vsi bi zelo težko zdržali, ker da bi se mogel še ukvarjati, s kom se ti ne razumeš, pa s kom se razumeš, pa kdo te podpira, pa kdo ne, pa kdo te gleda od zadi za hrbtom, pa tako upravlja, bi ti to pobrali še ogromen ene energije, tako smo pa v bistvu en drugega podpirali, dej, gremo, dej še, se lahko to, dej pet. Ne vem, Nuša Lesarjeva je imela eno res tako veliko nesrečo, da je zbolela in smo jo res vsi probali čim bolj podpreti, čim bolj podpirati, tako da zelo lepo. Moram reči, da mislim, da se je tudi to na kameri čutil, da smo bili res ena super ekipa. Ja, lahko rečemo, ne, da zagotovo se je videlo, da se tudi med seboj razumete. Pa še, seveda, kot si prej rekel, ne, je bilo naporno, ampak če ne bi bilo tega prijetnega vzdušja, bi bilo težko, ne? Ne, to bi bilo res, če ne bilo tega prijetnega vzdušja, bi bilo res veliko težje, ker
smejemo se zdaj, recimo, tudi ko bom rekel, ni bilo nobene tekmovalnosti, ker tekmovalnosti skoraj ni mogel biti, zaradi tega, ker je, vsi smo se spopadali sami sabo, a veš, in vsi smo bili hendikepirani, po domač povedan, a veš, motorično, ne, da roko zdaj sedem, sem pa vodno, da je tja, pa tako nared zdaj, ne, in smo probali en drugega podpirati, zaradi tega, ker smo vsi vedeli, kako se je drug počutil, recimo, ne vem, primer, ko sem jaz plesil jive in ko je Urška dobila jive, je bila, čuj, kak je zdaj to ti jive, kak zdaj ti to brcneš tu, ali tja, ne, in ko sem imel jaz Slow Fox, ko ga je ona že prej plesala, ne, je ona men razlagala. No, Dejan, tak, zdaj imaš pa dve možnosti. Imaš lahko quick, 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 lahko imaš slow. In od tega je sestavljeno. In zdaj lahko daš dvakrat slow, slow, quick, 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 lahko daš pa quick, slow, slow. In mi je razlagala tem matematično, tako da smo probali en drugega čim bolj podučiti o tem, kako smo se mi počutili, takrat, ko smo plesali ta ples. Super, ne, da ste si pomagali med seboj, torej, da je bilo vse skupaj bolj prijetno. Če se ne motim, pa ne, ravno drugi finalist sedaj nastopa tudi v tvojem novem videospotu. Ja, evo, to je tako ena taka lepa zgodba, kjer bomo nazaj pogledali, ne, da je v bistvu, ja, Denis Čorčip je v bistvu v mojem novem videospotu Tina, da je umakni telefon. Z njim so se res enkratno ujela že na začetku oddaje. In pol sem mu jaz enkrat rekel, ej, daj, jaz imam eno pesem, rabim enega mišičnjaka, tazga, zabavam ga, tako fajn, kaj pa če bi ti šel z mano snemati videospot, ne? In rekel, ja, greva, greva, super. In sva imela en dan, sva imela trening, potem sva šla po treningu direktno v Izolo, potem smo imeli 5 ur časa, da posnamemo video spot in po snemanju sva letela takoj nazaj na trening, a ne, in sva zamujala 1 uro, ne, in sta bile pol Martina pa Tadeja, Martina njegova plesarka, Tadeja moja plesarka, sta bile pa, zamujata 1 uro, tadadada, in da se tlele že čakala, kaj z vama, na robe, rekla sta, da prideta takrat, lahko bi saj sporočila, sem bila tako, da so bile lepe zgodbe in lepo si je bilo deliti z njim potem te super finale in če iskreno povem, mi v tisti točki bi bil vesel, ali on zmaga, ali bi jaz zmagal, na konc koncu vsi smo zmagovalci, ki smo šli čez sebe in čez svoje izzive, tako da lepo je bilo z njim pol deliti to, kdo bo prvi, kdo bo drugi, ampak tako, to je. Tako, super. Dejva na kratko še nekaj povedati o videospotu. Zdaj smo slišali, torej, 5 ur ste ga snemali in to je to. Lej, več nismo imeli časa. Aha, dobro. Več nismo imeli časa, imeli smo, ok, koliko imamo 5 ur, a bo ratal, ajde, gremo probati narediti nekaj iz tega. In na koncu je ratala ena odlična zgodba, taka smo rekli, dej gremo malo se hecati, ljudem primankuje smeha, ljudem primankuje dobre volje, dej gremo mi narediti en spontan videospot, kar nam pade na pamet, naredimo, zato smo dali pol, pa smo dali, Denis je imel tam samurajski meč, je vzel samurajski meč, jaz sem mu kitaro v roke podturil, sem rekel, dekle, imamo salte, naredi nekaj smo mogli narediti zgodbo, da fant osvaja punco. Punco, ne? Le, kaj smo moški vse pripravljeni za vas narediti, a? Ja, vidim, vidim. Ogromno stvari, ne? A vi to vidite, ne? Ja, ne vem, če samo v videospotih, ne? Ja, ne. Hotre smo realno stanje v življenju predstaviti, ne? Veste in veste na telefonu, mi se pa tako lepo trudimo. Ja, boščki, res boščki. Jaz predlagam, da najbolje, da si kar ogledava videospot. Z veseljem bi klepetala še naprej, seveda smo čisto pri koncu naše oddaje. Upam, da se nam še kdaj pridružiš in res ne prineseš tale pokal od zvezd. Pridem drug teden. Zmenjena, evo, zmenjena. Tako, hvala, Dejan, še enkrat vse čestitke. Hvala tebi. Hvala, ker si bil v naši družbi in res te pričakujemo kaj kmalo, ne? No, pridem drug teden. No, zmenjena. Tako, vam, dragi gledalci in gledalke, pa lahko rečem hvala za vašo pozornost. Mi si bomo torej ogledali še videospot, torej Tina, ne, daj umakni telefon, vsekakor zanimiv videospot, tako da ostanite v naši družbi, prisluhnite tej čudoviti skladbi, pa zraven se še malce nasmejte. In pa jutri vas vabim zopet v našo družbo, z vami bo Mateja, zopet boste popoldne preživeli seveda v družbi Mateje, pogovarjali se boste malce o živalcah in pa še marsikateri zanimivi temi. Tako da bodite z nami ob 14.55 v oddaji Popoldanski klepet. Pa lep dan vam želim.